Przed wami jeszcze Englizatel. Prosim, poczekaj, takoj wam stawo. Dobry wieczór, gospod. En tane kozek, crop top, spodaj pa. Dobar večer, gospod. Te zanima, kaj imam oblečeno? Halo? Dobar večer. Lep glas. Kaj? Lep glas imaš. Pripoveduj mi. Tako mi je vroče, da sem že mokra. Predstavljam si, da me... Povej mi o svojih glasbenih preferencah. Bob Dylan, recimo, ti je dobro. Marley mi je všeč? Meni tudi, ja. Pozdravljen, Mucek. Kaj si jedla za zajtrk? Zajtrk? Ponovadi jem jajca. Kaj pa kruh? Nimaš nič zraven? No, jaz pa si ponovadi naredim omleto z malo čebule. Naribanega parmezana, s čepcem soli, malo mletega popra in še čisto malo čilija na koncu. Zveni okusno. Rad kuhaš? Ne gre mi najbolje. Kaj pa ti gre? Meso znam dobro zažgati. A ti sploh kaj gre? Oprosti. A si osamljena? Osamljena? Rekla bi, da si... Ti tisti osamljen. Zakaj? Ne vem, zakaj bi me potem klical po telefonu in se želel pogovarjati o jajcih. Sem zato poseben. Drugačen. Mogoče čuden. Nisem se še odločila. Vidim, da misliš in poveš na glas, kar hočeš. To imam rad. Pa ti? Poveš na glas, kar hočeš? Govorim z veliko ljudmi. Sem bolj zase. Kaj bi mi dela? Povej mi. Lizal bi me. Kje pa? Celo. Kaj bi mi še dela? Povej. Dobar večer, gospod. Ta komad me spomni na te. Kaj? Hey, you know, the problem never fell out of
Si še tu? Sanjal sem, kako poješ. Kako pa je bilo? Z veseljem ti pridem prisluhnit v živo. Kam pa? Ob morje. Obožujem morje. Odvedno sanjam, da bi jadral po Mediteranu. Pa bi me povabil zraven? Bi sprejela moje vabilo? Morda pa bi. Že leta nisem bila na morju. Morda ta vikend? Morda. Z vami je še enkrat ta teden.